Pozdravljeni, moje ime je Jakub Fak, sem profesionalni športnik, ki se ukvarja z biatlonom. Po letu dni premora, ki ga je povzročila pandemija koronavirusa, septembra se spet vračamo pripravam na 15. DM tek za ženske. Ker vemo, da naše tekačice že srbijo pete, smo ohranili tradicionalne treninge na odprtem, ki bodo potekale vsako soboto v avgustu, torej 5., 12., 19. in 26. avgusta. Tako da bodo tekačice do takrat, ko bo šlo za res, 4. septembra, res dobro pripravljene. Ker vsi vemo, da fizična aktivnost spodbuja tudi naš imunski sistem, mislim in tudi sam menim, da je zelo pomembno, da smo aktivni, tudi ko nimamo možnosti za rekreacijo zunaj, da to naredimo doma. Sedaj bom pokazal 10 vaj, ki nam bodo pomagale, da pridobimo moč za tek in združeno s treningi, ki jih boste upravljali s trenerji na odprtem, bo to prineslo dobre rezultate. Prva vaja bo tako imenovana planka. In tukaj bomo pozorni, da medenico zarotiramo naprej in da lahko celotno vajo zdržimo. Moj plan je, da za tiste, ki so slabše pripravljeni, naredijo 20 sekund izvajajo vajo, potem 20 sekund premora in še 20 sekund. Torej v eni minuti bomo naredili dva intervala. Za tiste, ki so bolj pripravljeni, lahko pa celotno minuto zdržijo v enem položaju. Naslednja vaja bi bila tudi planka in sicer stranska, ki nam bo pomagala, da smo bolj stabilni. Glede na to, da vajo moramo izvajati na obe strani, predlagam, da jo izvajamo 30 sekund na eno stran in naslednjih 30 na drugo. Po 30 sekundah zamenjamo stran. Tretja vaja bi bila za ramenski obroč, torej naredili bi sklece in spet za tiste, ki so slabše pripravljeni, bi delali 20 sekund, izvajamo vajo, 20 sekund pauze in potem še 20 sekund izvajamo vajo. Seveda za tiste, ki so bolj pripravljeni, pa predlagam, da vajo delajo celo minuto. Naslednja vaja bo dvigovanje noge in sicer v položaju, ko gremo na kolena in na roke, imamo stabilen položaj in potem dvigujemo eno nogo,
30 sekund in potem zamenjamo in dvigujemo drugo nogo. Torej, pod 90 stopinj iz tega položaja dvigujemo nogo. Po 30 sekundah zamenjamo. Naslednja vaja, ki jo izvajamo, je taka, da se postavimo. Se usedemo. Prvi del vaje dvigujemo samo zgornji del telesa. Torej, in naslednjih 30 sekund bomo izvajali tako, da izmenično spuščamo in dvigujemo nogo. Za naslednjo vajo priporočam uporabo elastike, kar kakšno koli imate doma, lahko pa tudi brez, če slučajno nimate. In da spet aktiviramo ramenski obroč in da bomo bolj pokončni pri našem teku, izvajamo vajo tako, da zategujemo lopatice zadaj v končnem položaju. In to vajo lahko delamo tudi 20 sekund, 20 sekund počivamo in 20 spet delamo aktivno vajo. Tisti, ki so bolj pripravljeni, lahko celotno minuto delajo vajo. Pomembno je, da zategujemo lopatice v končnem položaju in iztegujemo prsni del mišic. Naslednji sklop vaj bo nekoliko bolj dinamičen. Začeli bomo sicer s kontroliranim gibanjem in potem v vaji dodajali bolj aktivni del. Torej, prva vaja iz tega sklopa je dvigovanje na prste. Stabilno, postavimo se stabilno v položaj in začnemo z dvigovanjem na prste. Čim više in potem kontroliramo, spustimo nazaj dol. Naslednji del vaje, ki ga delamo v drugi polovici, je nekoliko bolj aktiven in dodamo roke in sicer tako, da se s prsti odrinemo čim više. Za tiste, ki so bolj pripravljeni, lahko to delajo bolj dinamično. Naslednja vaja bo za zgornji del nog in sicer širimo v stabilen položaj in delali spet 30 sekund umirjeno gibanje, potem dodamo še bolj dinamično. Torej, prvih 30 sekund gremo v pol počep in gor. Pol počep, gor.
Naslednja polovica vaje je bolj dinamična in sicer za tiste bolj pripravljene pa predlagam bolj dinamično. In še zadnja vaja v našem sklopu, ker smo že res zmatrani, da se pomahamo v slovo. Tako da gremo. Celo minuto izvajamo tole vajo, tempo pa prilagodimo svojo zmogljivost. To bi bilo to od mene. Vaje so dosti zahtevne. Prilagodite jih svojim zmožnostim in progresivno delajte na njim. Ko boste čutili, da lahko izvajate vaj več časa, prosim, dodajte kakšno sekundo in tako bo naraščala tudi vaša pripravljenost.